Lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji bomo spoznali, v katero smer se razvija zasebno zdravstvo, ki ga izvajajo v diagnostičnem centru na Bledu. Predstavili bomo ukrepe, ki jih gospodarstveniki zagovarjajo s ciljem večje konkurenčnosti. V Trebanjskem Trimu po padcu v zadnjih letih okrevajo in sledijo smelim načrtom. V prihodnje pa bo predvidoma več denarja namenjenega za obnovo državnih cest. V našem izboru najprej k predstavitvi medicinskega centra na Gorenjskem. Diagnostični center Bled, ustanovljen leta 1993, je bil eden prvih tovrstnih zasebnih medicinskih centrov pri nas, kjer se obravnave bolnika lotevajo po metodi celostnega osebnega pristopa pri ugotavljanju zdravstvenega stanja pacienta. V prihodnjih letih nameravajo ponudbo razširiti in nadgraditi, ter tako postati vodilni zasebni medicinski center v tem delu Evrope. Diagnostični center Bled leži v idiličnem okolju na Bledu, tik ob zdraviliškem parku in sprehajalni poti okoli jezera. Letos pomladi je center prešel v tuje lastništvo, vodenje preferenčnega centra pa je prevzel Zvone Novina. Diagnostični center Bled je v 23 letih utrdil sloves ustanove, ker nudijo vrhunske zdravstvene storitve, ter kot tak pomeni pomemben člen v slovenskem zdravstvu. Jaz vidim pomen koncesionarjev oziroma privatne zdravstvene dejavnosti kot enega pomembnih faktorjev pri ponudbi zdravja oziroma javnega dostopa do javnega zdravstva v Sloveniji. Na nekaterih področjih gastro, kardio, internistika, privatniki, privatni zdravstveni zavodi ali kot koncesionarji ali kot združeni v pravne osebe z več koncesijami skupaj pokriva več kot 60% dejavnosti. Torej smo pomemben ponudnik zdravstvene oskrbe za Slovence. Naš sogovornik je prepričan, da je zasebna pobuda ena od priložnosti za trženje zdravstva v tujini in prenos dobrih praks, tako v Slovenijo kot iz nje. To je tudi vizija novih lastnikov na Bledu. Ta sinergija enega in drugega je pač neka pozitivna, ki ne nazadnje daje našim lastnikom tudi zaupanje, da so začeli vlagati dodatno. Poleg nakupa družbe smo se letos dogovorili za dodatno vlaganje v obnovo prostorov, v posodobitev opreme in nič ni na kratek rok, tudi oni se tega zavedajo. To je zgodba, ki bo dolgoročna in bo ostala v Sloveniji. Vzdušje v centru je pozitivno in ne bolnišnično. Z dodatnimi vlaganji in posodobitvami pa želijo še dvigniti raven storitev. Ja, mi smo tam okrog 700 tisoč evrov bo vloženo samo v obnovo prostorov. Mi želimo nadgraditi to do konca leta, vgraditi teh prostorov tukaj v neke ustrezne parking prostore za naše paciente. Vgraditi okolice, ki je v tem momentu neugledna, je pa kulturni spomenik in zaradi tega pač je potrebno peljati postopke te vgraditve, tako kot je zakon to dovoljuje in ureja. Urejamo oziroma vlagamo pa tudi precej v opremo. Ne? Tako da letošnjem letu bomo še dobre pol milijona vložili v posodobitev medicinske opreme. Njihov cilj je, da bi zdravniki specialisti pri svojem delu uporabljali medicinsko opremo, ki ne bi bila starejša od 7 let. S tem se bodo izognili tehnološki zastaranosti, saj so razvojna dognanja pri proizvajalcih medicinske opreme v nenehnem porastu. Na Bledu želijo slediti smernicam in v centru razpolagati s najsodobnejšo opremo. Ta zdravnikom zagotavlja postavitev najbolj jasne diagnoze, seveda pa tudi sami sledijo razvoju v zdravstvu in diagnosti. Vsi, ki delamo v diagnostičnem centru Bled, se zavedamo, da je naša strokovnost praktično najbolj oziroma še kako pomembna za izvedbo našega dela. Zato veliko vlagamo v svoje znanje, veliko vlagamo tudi v osebno zadovoljstvo pri svojem delu. Redno se udeležujemo strokovnih izobraževanj tako doma kot v tujini. Vse preiskave opravijo na enem mestu, zato preiskovancem ni treba obiskati drugih zdravstvenih ustanov za dodatne preiskave. Širok nabor lastnih zdravnikov, specialistov jim omogoča širino ponujenih storitev. Znanje, odlični pogoji za delo in sodobna medicinska oprema pa jim omogočajo, da kar najhitreje pridejo do jasnih izvidov. V diagnostičnem centru Bled posebno pozornost in
tudi močan razvoj, namenjamo boleznim gastrointestinalnega trakta, boleznim na področju urologije, imamo pa tudi druge specialnosti, katerim se posvečamo, tako na področju preventivne kardiologije, torej preventive srčno-žilnega sistema, osteoporoze, ortopedije, to so in tudi ginekologije, to so naša področja. Želijo pa postati referenčni center za Evropo na področju bolezni prebavil. Njihovi izvidi so že zdaj primerljivi z evropskimi standardi. Pridobili so tudi mednarodno akreditacijo za opravljanje dejavnosti. Pred 2 leti smo pridobili mednarodno akreditacijo, torej kanadsko akreditacijo, ki je predvsem specializirana na področje manjših zdravstvenih organizacij. V to delo smo vložili veliko truda. Na Bledu zelo dobro sodelujejo z vsemi domačimi javnimi zdravstvenimi ustanovami, zato ne preseneča, da so njihovi pacienti iz vseh koncev Slovenije. Glede na vrsto diagnoze, preiskovanci ostanejo dan ali dva v centru, za kar imajo na voljo sodobno opremljene sobe z 38 posteljami ter 24-urno navzočnost zdravnika in medicinskega osebja. V bližnji lastni restauraciji pacientom zagotavljajo tudi kakovostno prehrano. In katera obolenja so, glede na hiter način življenja, najpogostejša? V zadnjem obdobju izstopajo bolezni zgornjega prebavnega trakta, tako imenovano kronično vnetje želočne sluznice, tudi ulkusne bolezni zgornjih prebavil in na drugi strani izstopajo bolezni srčno-žilnega sistema, torej povečano nagnjenost k pospešeni aterosklerozi, katere glavni vzrok je povečan trend debelosti in prekomerne telesne teže pri vse mlajši populaciji. Neposredna bližina Blejskega jezera, posamična obravnava, prijaznost in ustrežljivost vseh zaposlenih, pozitivno vzdušje, ki vlada ob vstopu v center, so nekateri dejavniki, zaradi katerih se pacienti radi vračajo v gorenjski turistični biser. Naši pacienti se namreč zelo radi vračajo k nam in ko jih vprašamo, kako to, da ste ponovno prišli, nam kar preprosto povedo. Ta klima tukaj je zelo blagodejna, pogled iz naših sob nam pokaže krasno naravo drevesa, ki so zdaj ravno v jeseni ovita v te čudovite jesenske barve, bližina Blejskega jezera. Potem imamo sedaj v mislih tudi širitve naših dejavnosti na nekako eminentno lokacijo na drugi strani jezera, tako da kjer bi bila naša dejavnost predvsem samoplačniška, v tej stavbi pa bi ohranili preglede na področje zdravstvene zavarovalnice. Ni pa to edina novost, ki jo bodo uvedli. Glede na začrtano strategijo želijo postati glavni nosilec razvoja medicinskega turizma na Bledu. Pri tem nameravajo poiskati sinergije med preteklostjo. Pred 100 leti je potencial Bleda že prepoznal švicarski zdravnik Rikli ter sedanjostjo. Smo kar v nekih resnih pogovorih tudi z Viro Bled, se pravi z državo kot lastnikom lete, za eventualno postavitev klinike, za samoplačnike na tem delu jezera, kjer je, mislim, da edinstvena priložnost in, kot sem povedal, izkoristiti ta naravni biser skup z moderno medicinsko ponudbo kot eno od prepoznavnih, vedno bolj prepoznavnih turističnih ponudb Bleda, predvsem iz naslova, da potem gostje ostanejo na destinaciji Bled več kot 2 dni, se pravi, znano je, da je medicinski turizem pritegne goste, ki ostanejo 7 do 10 dni. In to se nam zdi pomembno. Zdravstveni turizem je velik potencial in je v nenehnem porastu, zato je koncept, ki ga želijo uveljaviti na Bledu. Kombinacija vrhunskih medicinskih storitev in turističnih zgodb v razvitejših državah že ustaljena praksa. Mi pač smo pred tem, da podpišemo pogodbo o sodelovanju z javnim zavodom Jesenice, z kirurgijo Bitenc, kar se tiče širine ponudbe in še nekateri drugi se nam javljajo. To je, kar se tiče horizontalnega povezave, kar se tiče pa vertikalne povezave, se pravi, to, kar ste omenili, rehabilitacijo, pa seveda smo v začetni fazi pogovorov z hotelom na Bledu, na katerega bi dodali vsebino rehabilitacije kot takšne. Se pravi, zdravnike, medicinske sestre, fizioterapevte, ki bi sodelovali pri rehabilitaciji.
S takšnim celovitim pristopom in širitvijo dejavnosti na drugo stran jezera se odpirajo tudi možnosti za nove zaposlitve. Mi bomo gradili na svojem jedru in v tem jedru bomo že zdaj začeli zaposlovati zdravnike in medicinske sestre. Želite, bomo zaposlili dodatne 4 zdravnike, specialiste in ustrezno število medicinskih, diplomiranih medicinskih sester. Tukaj vse, kar je ločeno od tega dela, bo verjetno na drugi strani jezera, kjer želimo postaviti samoplačniški program na podobnem nivoju. Se pravi, sodelovanje bomo pozvali in smo že v pogovorih z zdravniki iz zunanjih ustanov, specialisti za prehrano, specialisti za gibanje, za tehnike sproščanja. Pozitivno zgodbo diagnostičnega centra Bled bodo v prihodnjih letih prenesli tudi v druge kraje Slovenije. Naša država ima svojimi naravnimi, kulturnimi in z drugimi danostmi vse možnosti, da v tem delu Evrope postane vodilna na področju nudenja storitev zdravstvenega turizma. In tujci niso to zgodbo, v to zgodbo vstopili zaradi tega, ker ne bi pričakovali razvoja. Se pravi, jaz vidim, da se bo zgodba razvila. Mi želimo, če bo po naših merilih, mi smo prišli sem, da postavimo podobne centre, tudi druge po Sloveniji. Moja vizija je bila, da poleg Gorenjske, kjer smo zdaj prisotni, in Ljubljane, kjer že imamo svoje prostore, postavimo podobne zgodbe, ne na področju gastro, na področju ortopedije in kardiologije, pa definitivno še v ostalih regijah Slovenije, se pravi Primorska, Štajerska in mogoče Prekmurje. In jaz mislim, da vkolikor postavimo to zgodbo, v okviru nekih tega evolucionarnega pristopa, ki pa sigurno bi se moral odviti v 5 letih, se ta lahko, zgodba lahko podvoji oziroma potroji, tako po širini ponudbe, kot tudi po privlačnosti. In nedvomno je priložnost in vsi podatki kažejo za to, je pa na nas, ali bomo to izkoristili ali ne. Ljudje se vse bolj zavedajo, da je treba vlagati v lastno zdravje, saj je tudi po gospodarskih kazalcih takšna preventiva najcenejša, poudarja Novina. Ta čas sicer diagnostični center Bled zaposluje 65 ljudi. Letošnje leto bodo sklenili nad pričakovanji 7,5 milijona evri prometa, od tega naj bi bilo dobička za 1,6 milijona evrov. Ostajamo na Gorenjskem. Prek 450 vodilnih predstavnikov gospodarstva, med njimi so bili tudi udeleženci iz jugovzhodne regije, stroke in politike, je na jubilejnem 10. vrhu slovenskega gospodarstva, ki ga je na Brdu pri Kranju pripravila Gospodarska zbornica Slovenije, razpravljalo o ključnih ukrepih, ki bi zagotovili pogoje za nadaljni industrijski preporod v Sloveniji. Poglejmo podrobnosti. Pri tem ne gre zgolj za tehnološki razvoj, temveč tudi za oblikovanje prijaznejšega širšega poslovnega okolja, od davčnega, administrativnega do razvojnega in izobraževalnega. V družbi so potrebne spremembe, da bodo slovenska podjetja lažje tekmovala na globalnem trgu, so se strinjali gospodarstveniki. Ja, vsekakor je treba pogoje dela prilagoditi, vsaj okolju, s katerim tekmujemo. Ne? Gre za to, da so prihodki, dohodki, osebni dohodki preobremenjeni in da jih je treba primerno približati, da bojo vsaj podobni, kot so drugje. Potem je k temu treba dodati tudi ostale olajšave, katere pravzaprav dane so, pa bi jih radi ohranili zaradi tega, da bodo le vzpodbujene investicije in pa novotarije. In ne nazadnje, v samem delu moramo se obnašati bolj inovativno. Vsekakor vlaganje v raziskave, razvoj, inovacije, inovativni proizvodi, ki bomo uspešno plasirali na tuje trge in za njih pravočasno dobili denar, so vsekakor osnova. Vendar to lahko naredimo samo z kadrom, ki je kompetenten. Tega kadra imamo nekaj v naši regiji, potrebujemo ga še, kar pomeni, da moramo tudi šolski sistem prilagoditi temu, da bo industrija dobivala kvaliteten kader. To pomeni, da moramo veliko več pozornosti nameniti naravoslovno-tehničnim šolam, ki bojo zgadale kader, ki bo kompetenten, ki bo prišel v podjetja in bo
v nadaljevanju, v naslednjih letih zamenjal ključne kadre? V rokah države so in zakoni in implementacija. Ergo, zakoni dopuščajo, da je implementacija slaba in to eni državni uradniki napišejo tak predpis, ki omogoča drugim državnim uradnikom, da ga slabo implementirajo. Tisti sklep danes o tem, da bi veljalo državne uradnike kaj poučiti o gospodarstvu, bi bil zelo, zelo dober. Bistveno je okrog konkurenčnosti, da imaš dober izdelek, ne? Da imaš dober izdelek po primerni ceni. Ne? Konkretno na našem primeru vidimo na semišču, da se najbolj odzivajo kot razstavljavci, tisti razstavljavci, ki imajo res dobre produkte. Produkte, ki jih lahko ponudijo kupcemu in so tržno zanimivi za kupca. To je tisto najpomembnejše. Kaj pa pomeni tržno zanimiv izdelek? Tržno zanimiv izdelek je pa to, da imaš ti dobro povpraševanje po njemu. Ne? In razstavljavci večinoma, ki so pri nas, da tako rečem, zauzamajo največ prostora, kupijo največ tržanskega prostora, so ravno vezani na dobre izdelke. Ne? Ja, mi smo ugotovili, da v gospodarstvu kar vedo, kaj je njihova naloga, in večji del gospodarskih subjektov je dobro izvaja. To se pravi, da vlagajo v svoj razvoj, v svoje kompetence, v nove proizvode in storitve. Vendar pa dolgoročno konkurenčnosti in s tem tudi delovnih mest ne bodo obdržali in ne bodo sposobni obdržati, če ne bo prišlo tudi do nekih družbenih reform, ki bodo povzročile, da bodo davčne obremenitve manjše, da bo država delovala bolj vitko, hitreje in ne nazadnje, da bomo bolj podpirali razvoj tudi z podporo na mednarodnih trgih. Po mnenju gospodarskega ministra Zdravka Počivavška, spodbudna gospodarska rast Slovenije kaže, da država ubira pravo pot proti izhodu iz krize. Bo pa na tej poti treba udejanjati tri ključne reforme. Temelj za dvig naše konkurenčnosti predstavljajo tri ukrepe, in sicer na prvem mestu zmanjšanje administrativnih ovir, na drugem mestu znižanje stroška delovne sile, vendar govorimo o kolaču, ki si ga vzame država, znotraj tega gre za davčno prestrukturiranje višjih plačnih razredov in pa nov zakon o nagrevanju uspešnosti delavcev iz dobička in pa tretja, zelo pomembna ali pa po naše najpomembnejša naloga je, da naredimo našo delovno pravno zakonodajo bolj fleksibilno s ciljem imeti več zaposlitev za nedoločen čas. Vlada ima posluh za gospodarstvo in ga bo imela tudi v prihodnje, poudarja minister. A v praksi to ni opazno, opozarja posavski gospodarstvenik. Ni vse dobro ali drugače, ne tako lepo rečeno, zelo za nič je, ne? Zelo za nič. Ne? Mi enostavno nismo pripravljeni dati stvar odgovornosti. Država ni pripravljena zadolžiti državne uradnike, da so odgovorni. Namreč, treba jim je dati najprej možnost, da sami odločajo. Odločati se je najtežje, veste, to, kar jaz moram početi vsak dan, to se je najtežje. In to predvsem in pretežno se pravilno odločati. Ne? Ampak to pelje v hitrejše, vsak postopek je hitrejši, če nekdo hitro odloči. Ker pa tega ne želijo, ni možno od uradnikov, piscev zakonov, zahtevati dejanske odgovornosti, je še kritičen Žigante. Ni aktualno zgolj vprašanje, kakšna bo industrija prihodnosti, ampak tudi to, kako zagotoviti ustrezne pogoje za nadaljni industrijski preporod. Ugotavljamo tudi danes, pa že prej smo, da v Sloveniji ne bo nekega pravega preboja, tudi večje gospodarske razvitosti, tudi več novih delovnih mest, če ne bo reform, če ne bo resnih sprememb, ki bodo omogočile, da bomo več, kar ustvarimo, porabljali za razvoj, za nove investicije in če bomo na ta način uspeli gospodarstvu ustvariti boljše konkurenčne pogoje. Na treh okroglih mizah so gospodarstveniki v sodelovanju s predstavniki politike opredelili 12 prednostnih ukrepov, za katere so sodili, da so pomembni, stvarno izvedljivi v roku 1 do 2 let in čim bolj konkretni.
Evropska komisarka za notrni trg, industrijo in podjetništvo Elžbieta Bienkowska je izpostavila pomen prihodnosti in nadaljne konkurenčnosti industrije, ki predstavlja motor evropskega gospodarstva. Dotaknila se je Junckerjevega naložbenega načrta in poudarila nujnost odprtega in integriranega pristopa do industrije. Nujno je zmanjšati uvere, potrebnih pa je več priložnosti in integracije. Mi moramo ugotoviti, da naša konkurenca ni Nemčija, Danska, Švedska in druge najbolj razvite evropske države, ampak da je to tako imani višegrajski blok, baltske države, Češka, Mađarska. In za začetek pogledajmo tam, kakšne imajo oni obrnitve gospodarstva in naš predlog je tudi, da so naše obrnitve na približno takem nivoju, kot so tam. Industriji in podjetjem je treba omogočiti, da se uposodabljajo in vlagajo v inovacije, še dodaja Evropska komisarka za notrni trg, industrijo in podjetništvo Elizabeta Bienkowska. Kakšna bo slovenska industrijska prihodnost, je sicer odvisno tudi od zunanjih globalnih dejavnikov in sprememb, a bodo ključni akteri zagotavljanja industrijske prihodnosti Slovenije podjetja sama. Družba Trimo je v letošnjih prvih devetih mesecih ustvarila dobrih 59 milijonov evrov čistih prihodkov od prodaje in 2,75 milijona evrov čistega dobička. Ta lanskega presega za več kot štirikrat, načrtovanega v devet mesečju pa za 81%, so sporočili iz trebanskega podjetja, katerega prihodki naj bi v letošnjem letu zrasli na 81 milijonov evrov. Skupina Trimo je od januarja do septembra 2015 ustvarila 91 milijonov evrov čistih prihodkov od prodaje, medtem ko je čisti dobiček znašal dobre 3 milijone evrov. Doseženi čisti dobiček skupine za 60% presega 9-mesečni načrt. Predsednik uprave Igor Kržan je rezultate poslovanja komentiral z besedami, da so ti odraz ukrepov celovitega organizacijskega in poslovnega preoblikovanja skupine Trimo, ki so jih izvedli lani in letos. Posebej je spodbudno dejstvo, da je družba izpolnila tudi vse svoje kreditne obveznosti. Za podjetje je izjemno pomembna strategija skupine, ki jo pripravljajo za naslednje srednjeročno obdobje. Ta je usmerjena v rast in krepitev tržnih deležev na področju ovojev zahtevnejših nestanovanskih stavb. S svojimi rešitvami in rešitvami, ki jih razvijajo s partnerji, se prav tako pripravljajo na vstop na področje stanovanskih gradenj. V zadnjih treh mesecih so v Trimu pridobili pomembne referenčne projekte, med katerimi so večji logistični centri za vodilne evropske ponudnike logističnih storitev, večji poslovni objekt v Singapurju ter več nastanitvenih objektov za begunce v Nemčiji. Pridobljeni projekti v tujini so plod njihovih prizadevanj za ukrepitev tržnega položaja na strateških evropskih trgih in za vstop na hitro rastoče trge. Najpomembnejši trgi za Trimo so letos Nemčija, Rusija in Velika Britanija. V Sloveniji je skoraj 6000 km veliko omrežje glavnih in regionalnih cest. V ustreznem stanju je le vsaka četrta državna cesta, saj je denarja za njihovo vzdrževanje iz leta v leto manj. A kot kaže, bo v državni blagajni v prihodnjih dveh letih le nekoliko več denarja za naložbe v državne ceste, tudi v jugovzhodnem delu države. Že lani smo poročali, da bi po podatkih takrat še direkcije za ceste zgolj zato, da bi preprečili nadaljne propadanje državnih cest in ohranjali zdajšnje stanje, na leto potrebovali 150 milijonov evrov. Če so imeli zadnja leta v ta namen vedno manj denarja, pa v prihodnjih dveh letih kaže drugače. V primerjavi z letom 2015, če odmislimo za evropske projekte, smo v letu 2015 začeli z 2 milijoni, potem še nekaj več sredstev bilo zagotovljeni. Za leto 2016 imamo dobrih 85 milijonov evrov za te namene. Govorim samo o investicijskem vzdrževanju, tako da bomo sigurno nekaj več naredili. Koliko od tega bo šlo za ceste v jugovzhodni Sloveniji, za zdaj še ni znano. So pa med prednostnimi projekti nekatere najbolj poškodovane ceste na Dolenjskem, kot je denimo Slovenska vas Šentrupert.
Naslednjo etapo gremo delati, razpis je praktično zaključen. Zdaj začeli bomo letos, tako planiramo, končali drugo leto. Smo uspešni bili z razpisom, gre prav tako za enega od objektov, ki je bil že predviden za razpis v letu 12 oziroma v začetku 13, ki je znanih razlogov kot Mokronog bi zaustavljen. Tako da sem prepričan, da bo naslednjo etapo v naslednjem letu rešili, ampak to ni zadnja. To moramo vedeti, tam imamo tri etape za dokončati, zagotovili smo trenutno sredstva za eno. Potem bo na vrsti še zadnja, to je tretja etapa vse do Šentruperta. Sicer pa so zagotovili denar tudi za rekonstrukcijo enega najbolj težavnih križišč državnih cest. V Mokronogu so tako podpisali pogodbo za obnovo križišča regionalnih cest Trebnje Mokronog, Mokronog Boštan in Mokronog Zbure. Zamisel vsega že v letu 2007, ko so urejali središče Mokronoga. To križišče je bilo že več let se pripravljalo. V letu 2013 je pač razpis bil takrat, ni bil izveden zaradi pomanjkanja sredstev in leto smo ta razpis uspešno zaključili in ta projekt potem gre v izvedbo in bo zaključen nekje do aprila prihodnjega leta. Za varnost domačinov in vseh udeležencev v prometu je to zelo, zelo velikega pomena. Dela bo izvajalo novomeško podjetje CGP, v tem času pa je predvidena delna zapora ceste. In zajema praktično v malem celoten spektr nekega nizkega gradbeništva, od izdelave ceste, pločnikov, vodovoda, kanalizacije, javne razsvetljave, ureditev brežin, vodotoka, tako da ogromno znanja potrebnega na enem mestu. Kompletna Florijanska cesta bo urejena na novo, z vso potrebno infrastrukturo, pločniki, javno razsvetljavo, vse do uvoza, do zadnjega izvoza iz te regionalne ceste. Naložba je vredna okrog 1,1 milijona evrov, od tega bo šlo 450 tisočakov iz občinske blagajne. Poleg tega je bilo pa že vloženo v odkup zemljišč, tako strani direkcije za ceste, torej države, kot strani občine, potem za odkup koželjeve hiše, za rušenje koželjeve hiše, za izdelavo projektne dokumentacije. To so pa vse stroški, ki nadgrajujejo ta strošek 1,121 milijona. To je sicer ena od nekaj pogodb, ki so jih v novomeški družbi v zadnjem času podpisali z direkcijo. Sicer so to pogodbe z direkcijo manjših vrednosti, torej par sto tisoč evrov. Mi letno naredimo 100 milijonov evrov realizacije, tako da potrebujemo tega kar nekaj in takšne pogodbe ne predstavlja kakšnih ovir, da ne bi bili projekti narejeni v skladu s časovnim okvirjem. Zima načeloma ni problem, oziroma takšen čas je za neke betonaže najugodnejši čas, ker ni vročine. Ko pa pridejo projekti, pač kandidiramo na njih in če zapade sneg, pač dela tudi obstojijo za nekaj časa, ampak to je vse skladu s terminskim planom in investicijskim načrtom investitorja. V podjetju, v katerem je več kot 600 zaposlenih, od tega je 90% zaposlenih za nedoločen čas, sicer načrtujejo tudi prodor na tuje trge. Predvsem nas zanima recimo Hrvaška, kjer se začenja ta evropska perspektiva vodovodov, kanalizacij, nizkogradnje. V Sloveniji se je to zaključilo z letošnjim letom oziroma do konca letošnjega leta potrebno zaključiti. Na Hrvaškem se pa začenja, tako da z našimi referencami vidimo neke priložnosti tudi na tem trgu. V podjetju sicer pričakujejo, da bodo leto končali podobno kot lani. Toliko smo pripravili v prvi novembrski vdaji. V našo družbo vas vnovič vabimo prihodnji torek. Naših vsebin pa ne zamudite niti na spletni strani www.vaskanal.com. Lahko noč.